Evo, tlele smo na Gornoradgonskem sejmu, konoplja zdravi, zaupaj naravi, trije poznavalci konoplje, in mu kar prašal tega strokovnjaka, Klemena Pibra, ki kar veliko ve o konoplji in nam bo zdaj nekaj povedal, nujno. Obrazložil bi vam srednješolsko matematiko. Imate 146 kanabinoidov in 6000 ostalih snovi v konoplji sami. 146 na 1000 potenco je koliko? Potem pa imate še 200.000 sort in čez 300 do sedaj poznanih tripenov. Naša znanost ni dorasla konoplji in mu navadnemu plevelu niti na par procentov. Ne. Zato ne verite strokovnakom, verjemite zeliščarjem, ljudem z izkušnjam, tistim, ki so se zdravili s konopljo. Hvala. Kako pomagamo, fantje?